Cesta. Na okrog je vse zeleno, tu sonce sije, bolj rumeno. V naši hiši je zaklad, vanjo stopi, kdor bere rad. Na tisoče knjige tu doma, nad vrati pa napis knjižnica. In se med policami sprehodila. Knjigo zase sva izbrala, da bova skupaj jo prebrala. Tu piše leto 1914. Da, res je. Piše leto 1914. Uvod. Obdobje na prehodu v 20. stoletje se je kljub številnim spremembam, ki so presenečale starejše generacije, zdelo počasno. Monarhija je dajala vtis večnosti. Pod okriljem Habsburške monarhije v državi, ki se je od leta 1867 imenovala Avstro-Ogrska, so v zgodovinskih deželah na Štajerskem, Koroškem, Kranjskem, Primorskem z Goriško in Istri dolga stoletja živeli tudi Slovenci. Prestolonaslednik nad vojvoda Franz Ferdinand in njegova žena češkega rodu Sofija Hohenberg-Hotek sta za ogled manevrov in obisk Sarajeva nesrečno izbrala 28. juni 1914, srbski narodni praznik Vidovdan. Sprejeli ga vida principa so bili za cesarski bar usodni. Atentat je med prebivalci slovenskih dežel širom monarhije sprožil ogorčenje. Mesta so razavesila črne zastave, širila so se domoljubna čustva. Bližajoče se vojne, nepričakovanih razsežnosti, ni bilo mogoče ustaviti. Jo je sploh kdo poskušal? Zdaj,
bo listje odpadlo, bomo doma. So peli slovenski vojaki, ki so bili poleti leta 1914 upoklicani na fronto. Sploh se niso zavedali, da bo moralo listje še štirikrat odpasti, preden bodo prišli domov. In če sploh bodo prišli domov. In če sploh bodo prišli domov. December leta 1914. Božič 1914.